Torej, če govorimo na splošno, lahko rečemo, da zvok lahko ustvari materijo? Da, natančneje, ne samo ustvari, vendar lahko rečemo tudi spreminja in vpliva na materijo. Posebnost pri zvoku je, da je kot morfološka entiteta, je kot neviden. In točno tako, kar sem govoril prej. Nevidno je vir vidnega. Če razmišljate o zvoku na splošno, prej nihče ni vedel, kakšna je oblika zvoka. V kimatiki proučujemo te pojave, tako da lahko razumemo, na primer, geometrijski vzorec, ki je za mano in je povezan s C-jem tretje klavirske oktave. To je mogoče zelo dobro vizualizirati, še posebej, kadar ste v spektru slišnega zvoka, ker če ste nad ali celo pod, to pomeni infrazvok ali ultrazvok, lahko vidimo geometrijske vzorce, vendar potrebujemo mikroskop, saj gre vse na mikronivo. Ker geometrijski vzorci sledijo pravilom fraktalov, pomeni od celic do galaksij, enaki vzorci, enaka geometrija, enake oblike, kar pomeni enako vrsto frekvenc, enako vrsto, na splošno rečeno, valov. Ampak vse, kar je povezano s pomenom fraktalov, pomeni, da je mikro popolnoma enako kot makro. Torej, lahko rečemo, da lahko vplivamo tudi na človeško telo skozi vpliv znakov? Da, ker kot sem že rekel, smo antene. Torej, to pomeni, da je naše telo polno vode in lahko oddaja in prenaša valovne oblike. Lahko pa tudi enake oblike oddajajo različne vrste valov. Na tej stopnji si lahko vizualizirate na ta način. Imamo valovne oblike v vidnem in imamo različne vrste valov, ki prihajajo iz form, iz oblik v nevidnem. To je točno tisto, kar počnemo v našem združenju, ki je povezano z raziskavami in različnimi perspektivami pristopov. In to, kar bom zdaj delil, je, kar danes vemo o meridijanih in nadijih, danes se temu reče primarni vaskularni sistem. To je nekakšna anatomska in histološka entiteta, ki je povezana tudi s svetlobo in zvokom v smislu fotonov in fononov, ker imamo zvoke kot morfološko entiteto. In potem imamo svetlobo, ki dejansko živi znotraj takšnih struktur, ustvarjenih iz zvoka. In kot vidite na spodnji sliki, geometrijska značilnost meridijanov ali nadijev je cevast vrtinec, ki prenaša veliko različnih vrst informacij v obliki elektrike, kar pomeni frekvenc, torej valov. Ne samo elektromagnetnih valov, ampak tudi skalarnih valov. Druga stvar pa je, da imamo tekoče kristale znotraj mikrodelcev DNA. In takšen sistem se imenuje primo, ker je prvi po oploditvi, ki začne rasti kot nekakšna elektrofotonska mreža okoli našega telesa, kar razloži večino pojavov v nevidnem svetu valov, povezanih z biološkimi entitetami. To so dolgo povezovali samo z nevidnim svetom. Ali rekli, ne vem, kaj je to, ali mogoče verjamem v takšne stvari. Toda danes imate sliko meridijanov za skeptične, za različne ljudi, z različnih področij.
Če verjamete v to, kar vidite, zdaj to lahko vidite. Torej, zahvaljujoč Bonghan Kimu, ki je bil raziskovalec iz Koreje v 60-ih. Tako da, če pomislite, kakšne so raziskave Garjajeva od vseh drugih ljudi na tem področju, ključna beseda je informacije. Ker informacije povezujejo energijo, povezujejo vibracije in povezujejo tudi frekvence. In seveda pojav, ki povezuje takšne ključne besede, je resonanca.